Ta je čas za raziskovanje zgodovinskih mest Slovenije. Stara mesta, ponosna na svojo posebnosti, ki skrivajo svojo dediščino in kažejo raznolikost kulture od prazgodovine, srednjega veka pa vse do današnje. Zdaj je čas, da obiščete 17 zgodovinskih mest, ki skrivajo preččasni vrvež, živahnost, jeklo in cvetje, srednji vek, stotera sonca, majhnost, kulturno srce, mnogotere obraze, situle, zaklade, nova doživetja, sladkost, žlahne zgodbe, pesem, pasijon, zmaja, ter zibelko, junako. Zdaj je čas, da odkrijete skrivnosti očaljivih zgodovinskih mest Slovenije. Moja Slovenija.